Prehajamo na 12. točko, predlog okvirnega programa dela občinskega sveta občine Kamnik za leto 2021. Predlog okvirnega programa je objavljen v gradivu številka 15, predlagatelj župan, poročevalci pa Sanja Kukovič, Maja Sušnik, Luka Svetec, Katarina Vegel, dr. Marija Tadeja Ježek in pa Boris Ravbar. Besedo ima gospa Sanja Kukovič, izvoli. Ja, lepo pozdravljeni. To je program, ki se ga sprejema vsako leto. Na podlagi 62. člena poslovnika so bili pozvani vsi pristojni za posredovanje pisnih predlogov. Zdaj okvirni program je razdeljen na rok obravnave na spomladansko in jesensko zasedanje in organ delovno telo oziroma oddelek občinske uprave, ki bo pripravil končno besedilo predlaganih aktov. Vsebuje pa tudi okvirni terminski program sej za leto 2021. Prišli so predlogi občinske uprave, predlog komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja pa predlog nadzornega odbora. Zdaj edino mogoče tukaj bi še pokomentirala, nekaj je bilo že vprašanj, kako to, da je pri terminskem planu sej, da sta noter tudi januar in februar, to je bilo pripravljeno že v bistvu v novembru, decembru se je to pripravljalo, takrat ni šlo na sejo, na obravnavo, pač je pa ta terminski program sej je pač predvsem zato namenjen temu, da se pač predvidi, kako bojo seje in delovanje občinskega sveta umeščeni noter zaradi praznikov pa šolskih počitnic. Še vseeno je to okvirni program dela, ki pač se lahko tekom leta spreminja oziroma se pač prilagodi na potrebe. Saj tudi sami veste, da seje načeloma, se potem čisto prilagodijo delu, tako kot je pač potrebno. To je to z moje strani. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo, delovna telesa. Kot delovno telo Šemso, ali... Ja, delovno telo. Izvolite, besedo. Ja, lepo pozdravljeni, kolegi so Trpini, že dolgo časa smo zdaj skupaj, zato bom kratek. V odboru za družbene dejavnosti pozdravljamo okvirni program dela občinskega sveta, kjer je v tem letu predvidena tudi obravnava zelo zanimivih tem z vidika družbenih dejavnosti. Seveda dolgo časa že čakamo na primer strategijo na področju kulture, pa strategijo razvoja mladih in podobno. Smo se pa na koncu naše zadnje seje še enkrat dogovorili oziroma soglasno smo se strinjali, da pozovemo pripravljavce in oblikovalce dnevnega reda sej občinskega sveta v prihodnjih mesecih z verjetno že zelo znano pobudo. Naj bo manj točk dnevnega reda, nekje do 10 je normalno, sploh na tistih sejah, kjer bodo obravnavane točke, ki že v osnovi predvidevajo veliko časa za razpravo, oziroma točke, ki imajo veliko količino gradiva, ker si želimo pač kvalitetne priprave na seje in kot veste, če so predolge, potem pade koncentracija. Hvala, da boste prisluhnili naši pobudi. Hvala. Svetniške skupine. Svetnice, svetniki. Besedo ima Igor Žavbi. Hvala za besedo še zadnjič danes. Dve stvari. Letos smo občinska priznanja potrjevali na dopisni seji. Jaz sem glasoval proti in se mi zdi prav, da obrazložim zakaj. Že kar nekaj let se ob potrjevanju občinskih priznanj pogovarjamo o tem, da je tukaj treba nekaj narediti, da je treba nekaj spremeniti. Ko smo lani obravnavali ta isto točko, sta tako podžupan gospod Uršič kot predsednica komisije za mandatne imenovanje volitve KMVI dejala, da bo komisija spremenila pravilnik za priznanja. To je bilo lani tudi zapisano v programu dela občinskega sveta. Ampak do tega ni prišlo, verjetno bo izgovor epidemija, niti tega ni zapisano v letošnjem programu dela občinskega sveta. Zato me zanima, sprašujem obadva, tako gospoda Uršiča kot gospod Čakar, zakaj so se odločili, da tega ne bodo spremenili, da ostajamo na istem, kot smo, ker vemo, da je bilo tudi letos kar nekaj slabe volje okrog teh priznanj. Drugo, kar me pa zanima,
na 13. seji občinskega sveta smo sprejemali odlok o ustanovitvi Zavoda za kulturo. In tam noter piše, v tistem odloku, vkolikor bo odlok potrjen v prvem branju, bomo na naslednji seji obravnavali statut zavoda in tako naprej dokumente, ki so za to potrebni. To je bilo na 13. seji, tega nismo videli na 14. seji, tega nismo danes obravnavali danes na 15. seji in tega niti nimamo zapisanega naprej v delu občinskega sveta za leto 2021. Mene zanima, a sploh še imamo interes ustanoviti Zavod za kulturo z namenom, da se Dom kulture Kamnik združi v en zavod skupaj z Mekinjskim samostanom. Hvala lepa. Hvala. Zdaj besedo bi dal poročevalki za odgovor. Izvoli. Ja, v bistvu je bilo že tudi vprašanje na statutarno-pravni komisiji. Mislim, zdaj, kar jaz lahko komentiram, je, to je okvirni program dela občinskega sveta. Se pravi, kar se tiče, mislim, dobrodošle so pobude, dobrodošla je razprava, se pa pač vsak oddelek oziroma vsako telo samo odloči, kaj bo obravnavalo. Zdaj pač, kako bojo pa določene pač oddelek občinske uprave oziroma pač v tem primeru komisija za mandatna vprašanja, pač kaj bo naredila s to pobudo, ne se bojo pa oni odločili. Je pa tako, da je okvirni program, se pravi, kar je nujnega oziroma kar je izrednega, kar je dodatno, se to pač še vedno lahko obravnava, ne, to ni zdaj, da se ne bi moglo. Hvala. Hvala. Besedo, mislim, še kdo? To sta najbrž Ivanka pa Aleksander Uršič, pa če kdo. Beseda ima Ivanka Učakar. Dober večer vsem skupaj. Samo na kratko, kot je že gospa Sanja povedala, je tole okvirni program za letošnje leto in za res je, ni izgovor za nazaj, zakaj nismo bolj intenzivno delali na spremembi pravilnika, so razmere, kakršne so bile. Kar se pa tiče za naprej, smo se pa tudi na komisiji pogovarjali o teh stvarih in glede na to, da so bile razmere takrat še takšne, da nismo vedeli, ali se bomo lahko kaj v živo srečevali ali ne, tema je pa taka, da se moramo pomeniti. Nismo zapisali v ta okvirni program spremembe pravilnika, kar pa ne pomeni, da na eni od prihodnjih sej tega na programu ne bo. Toliko z moje strani. Hvala. Hvala. Besedo ima Aleksander Uršič. Ja, hvala za besedo. Najprej, kar se tiče pravilnika, kar se mene tiče, ni izgovor epidemija. Sam osebno kot član komisije v bistvu svoj del odgovornosti lahko prevzamem, da nisem naredil tega, kar smo se na seji zmenili, ker smo se jasno zmenili, ker glede na to, da je komisija sestavljena iz predstavnikov političnih strank in samostojnih svetnikov liste in tako naprej, smo se pomenili, da se vsak v svoji sredini pomeni in da vsak pripravi neke predloge. Žal do tega ni prišlo in jaz upam, da čez eno leto ne bomo spet v isti situaciji, ki smo spraševali, zakaj nismo nič naredili. To, kar se tega tiče, kar se tiče Zavoda za kulturo Kamnik, hvala Igor za vprašanje, da ne bom rabil odgovora pisati v Kamničanko. Dejstvo je, da smo v prvi obravnavi zapisali, da bo na naslednji seji druga obravnava. Zdaj ugotavljam, da je bilo to preveč optimistično, ker je konkretno kar nekaj dela, to za sabo potegne, imamo redne sestanke v bistvu s vršilcem dolžnosti direktorja in s direktorico, se pravi vsi glavni akterji in ali bo to na naslednji seji, ker ne vem, kdaj bo, ampak zdaj je plan, da s 1.7. gre kultura pod ta spremenjeni Zavod za kulturo Kamnik.
Tako da nismo na zadevo pozabili, ampak intenzivno delamo, je pa kar nekaj stvari za urediti zraven, pa prenos pravne nasledstva, kako zaposlenim in tako naprej. Ker moramo vedeti, da je to specifika, ki jo v Kamniku še ni bilo, vedno se je samo dodajali in ponavadi tudi ni bilo prenosa zaposlenih in tako naprej. Tako da tudi jaz sem mislil, da bo zadeva hitrejša, ampak vsaka stvar rabi svoj čas, če želiš, da tako narediš, da ni treba pol popravljati. Hvala. Hvala. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme okvirni program dela občinskega sveta občine Kamnik za leto 2021. Glasujemo. Magister Urban Bergant. Za. Natalija Berlec. Za. Anton Iskra. Anton Iskra? Ni. Alenka Jošnik. Za. Karmen Kapla. Za. Za sem že prišel. Dobro. Jože Korošec. Sem. Za. Za. Ok. Dr. Jernej Markel. Za. Nives Matjan. Za. Magister Šemso Mojanovič. Sem za. Juško Papaš. Za. Božo Pilej. Za. Ančka Podbevšk. Za. Bogdan Pogačar. Za. Žan Potočnik. Za. Robi Prosen. Za. Dr. Janez Rifel. Za. Ok. Edis Rujovič. Edis Rujovič. Ni. Matija Sitar Močnik. Za. Ni. Za. Ok. Cvetka Slapnik. Za. Anton Tone Smolnikar. Za. Franci Spruk. Za. Marko Šarc. Za. Mojca Škraba. Za. Ivanko Čakar. Za. Karla Urh. Za. Aleksandar Uršič. Za. Žaklina Zdravkovič. Za. Grega Zorman. Za. Igor Žavbi. Za. Za je glasovalo 28 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena, s tem pa tudi ta seja. Jaz se vam zahvaljujem za konstruktivne razprave, za dobro opravljeno delo, za to, da gremo lahko na razpis za lučne vleke, za to, da smo konstruktivno odpeljali to sejo. Malo več kot pol šihta, pa mislim, da je kar vsem model trajalo, torej malo več kot 4 ure, ampak je bilo kar naporno, tako da iskrena hvala vsem skupaj. Jaz vam želim lep preostanek večera, pa hvala za sodelovanje. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč.